Lepo pozdravljeni, me veseli, da se vidimo tukaj v dvorani in tudi z vsemi, ki spremljate Duhovno akademijo po Zoomu. Upam, da bomo v tem letu doživeli veliko bogatih spoznanj, ki nam bodo pomagala živeti naše življenje polno in ustvarjalno. Torej, moje predavanje, ki so mi ga namenili, tako smo se pač v našem snovanju tega leta dogovorili. Moje predavanje torej nosi naslov Rojevanje preroške besede. Pa najbolje, da kar začnemo. Človek se bistveno loči od drugih živih bitij po jeziku. Nebesedno se sporazumevajo tudi živalske vrste. Živali dajejo od sebe občutkom ustrezne glasove. Toda nobena nima sposobnosti za človeku podoben jezik. Za jezik je nujen razum, zavest o sebi. Govorica je večno ponavljajoče se delo duha, ki artikulirani zvok usposablja za izraz misli. Filozof Ludwig Wittgenstein je skušal priti do meja jezika. Kaj je v človeški govorici zares mogoče povedati? Rdeča nit njegovega življenja in ustvarjanja je bila zavest, da obstaja poleg metodično ugotovljivega znanstvenega spoznanja na čisto drugi ravni še izkušnja, onstran znanosti. Tukaj vstopa Sveto pismo, ki vsebuje ne le izsledke človekovega umovanja o Bogu in iskanja Boga, temveč besedo samega Boga, njegovo samo razodetje. Toda, ali človek more slišati v svojem jeziku besedo Boga? Odgovor je pozitiven. Bog se je razodel v jeziku človeka. Ker je želel govoriti ljudem, se je moral poslužiti človeške govorice. Razodel se je v jeziku hebrejskega naroda, v hebrejskem jeziku in v grščini, ki je bila univerzalni jezik Rimskega imperija. Svetopisemska Božja beseda je odvisna od duha jezika, od stila, od miselnosti tistih, ki so jo govorili in katere je nagovorila. Judje in kristjani verujemo, da je Sveto pismo bilo napisano po Božjem navdihnjenju. Izraz navdihnjenje nam je poznan iz umetniškega snovanja. V navdihnjenju Svetega pisma pa gre za še nekaj več. Gre za to, da je Bog z nadnaravno močjo spodbudil pisce in jih podpiral, da so dojeli in zapisali to, kar je sam hotel, da zapišejo. Navdihnjenje je preroški dar v širšem pomenu besede. Ni nujno, da se je pisec navdihnjenja zavedal. Zanima nas, kaj se je zgodilo pred zapisom. Spočetje in rojstvo Božje besede
v tistih možih in ženah, ki so se Božjega razodetja zavedli, ki jih je pa iznenadilo, jih prevzelo, prepričalo, primoralo, da ga izrečejo kljub strahu, ker je bilo to, kar so morali izreči, neprijetno, zastrašujoče in je prebujalo pri poslušalcih odpor. Ni bilo pa samo neprijetno, zastrašujoče in vzbujajoče odpor. Bilo je tudi polno nežnosti, sočutja, ljubezni. Vendar ti prejemniki Božje besede so se bali zaradi besed groženj. Bali so se, kaj bodo izzvali pri ljudeh. Ljudi, ki jih je doletela usoda, da so prejemniki in posredniki Božjega razodetja, imenujemo preroki. Zapustili so nam pričevanja, kako se je ta beseda v njih zgodila. Ta pričevanja o sprejemu besede so iz razmeroma kratkega obdobja izraelske zgodovine in jih tudi ni prav veliko. Toda so v Svetem pismu posejana pričevanja, kjer torej določena konkretna oseba z imenom pove, da mu je prišla Božja beseda. Prav originalno v hebrejščini je, da se mu je zgodila Božja beseda. Zdaj smo za jeruzalemsko izdajo Svetega pisma, ki je na tem, da izide kmalu, še to jesen, smo zopet prevzeli prejšnji izraz, prišla mi je Gospodova beseda. Torej, prerok pravi, da mu je prišla Gospodova beseda iznenada, se je slišal nagovorjenega s svojim lastnim imenom, nedvoumno. In ta beseda je dejansko se razodela, se izkazala, pojavila kot nedvoumno Božja beseda, njemu osebno. In to je bilo za preroke pomembno. Rekli smo, da ni veliko teh pričevanj. Za antičnega človeka ni bilo ravno najbolj značilno, da bi se izpovedoval, kar je danes pravzaprav obilica, obilica izpovedovanja. Antični človek je zelo premislil, kaj bo zapisal, kaj bo, se opravičujem, mi zvoni za večernice. Torej, antični človek ni ravno pogosto izpovedoval svojih notranjih doživetij. Te preroške izpovedi nagovora Božje besede pa so intimna izpoved, kako jih je doletela Božja beseda in kako so odreagirali. To so pa zapisali seveda z razlogom. Čutili so potrebo, da to zapišejo, običajem navkljub, in to ravno zaradi tega, ker jih je ta poklic, v katerega jih je primorala Božja beseda, jih je postavil v tako osamljen odnos do Boga v primerjavi z odnosom drugih ljudi. Postavil jih je na nek kot samotni otok, na katerem so bivali sami in se bojevali z Bogom in z ljudmi, ki so jim morali prenesti Božjo besedo, ki je ljudi
opominjala, jih skušala pripraviti do spreobrnenja, jim grozila s kaznijo, če spreobrnenja ne bodo izvedli. In to je seveda pomenilo, da so v odnosu z drugimi ljudmi naenkrat postali, prišli tako rekoč na drugi breg. Prišli pa so v posebno globok in oseben odnos z Bogom, kar pa je bil zopet z druge strani izziv, ker Bog je povsem drugačno bitje in hoditi z Bogom je pravzaprav nevarno. In oni so se podali na to pot, vedno na neki meji, med strahom in zaupanjem, med tem, ali naj sprejmejo to poslanstvo, ali mu naj skušajo pobegniti, vendar pobegniti jim ni uspelo. In ta njihov posebni položaj, to njihovo različnost od drugih ljudi, zaradi te besede, ki je bila različna od trendov njihovega časa, da bi opravičili to svojo besedo, ki je bila tako različna od splošno sprejetih norm njihovega časa, da bi to opravičili, zato so zapisali, da so bili poklicani od Boga, da bi ljudje, ki so z nejevoljo sprejemali njihove besede, bili prepričani, da ti ljudje niso sami od sebe govorili, da so to morali storiti, da jih je Božja beseda našla in jih primorala v to poslanstvo. Torej, preroki so s svojimi izpovedmi o poklicu hoteli povedati, da niso na tem mestu po lastni volji, temveč da jih je poklicala Božja beseda. In ti opisi nam dajo vpogled v izkustvo, ki je te ljudi napravilo za nosilce Božje besede. Poslušali bomo najprej izpoved poklica preroka Jeremija. Govori Hilkijajevega sina Jeremija izmed duhovnikov, ki so bili v Anatotu, v Benjaminovi deželi. Beseda Gospodova se mu je zgodila v dneh Judovega kralja Josija, Amonovega sina, v 13. letu njegovega vladanja. Zgodila se je tudi v dneh Judovega kralja Joakima, Jošijevega sina, in do konca 11. leta Judovega kralja Sedekija, Jošijevega sina, do izgona Jeruzalemcev v 5. mesecu. Zgodila se mi je beseda Gospodova rekoč: preden sem te upodobil v materinem telesu, sem te poznal. Preden si prišel iz materinega naročja, sem te posvetil, te postavil za preroka narodom. Jaz pa sem rekel: o Gospod, Bog, glej, ne znam govoriti, ker sem še deček. A Gospod mi je odgovoril: nikar ne govori, deček sem, kajti komorkoli te pošljem, boš šel, in karkoli ti ukažem, boš govoril. Nikar se jih ne boji, saj sem jaz s teboj, da te rešujem, govori Gospod. Potem je Gospod iztegnil svojo roko in se dotaknil mojih ust. Gospod mi je rekel: glej, svoje besede polagam tvoja usta. Glej, postavljam te ta dan med narode in kraljestva, da ruješ in podiraš, da uničuješ in rušiš, da zidaš in sadiš.
v tem opisu smo lahko opazili nekatere značilnosti teh preroških izpovedi. Lahko smo opazili, da je najprej prerok navedel natančno časovno obdobje tega svojega klica. Iz opisa, torej iz navedbe kraljev, ki jih je tukaj pač naštel, lahko vidimo, da se je to zgodilo v času, kjer je najprej vladal Viren kralj, ki je izvedel versko reformo, za njim pa sta nastopila dva, ki sta to, kar je njo, torej oče in stari oče uvedel, sta podrla, porušila in popeljala ljudstvo nazaj v malikovanje. Torej, zgodovinsko obdobje Jeremijevega časa je bilo težko. Bilo je tik pred padcem Južnega kraljestva, pred padcem Jeruzalema, kar je Jeremija želel na vse načine preprečiti. Z vso zavzetostjo je posegel v politično dogajanje, svaril kralja, konkretno tega zadnjega omenjenega Sedekija, ker ta je bil najbolj odločilen za porušenje Južnega kraljestva. Jeremija se je z vso zavzetostjo trudil, da bi kralj poslušal babilonskega despota, vladarja, ki je pač dobil oblast nad Judejo, v takem smislu, da je Judeja bila nekakšna njihova provinca in bi mu moral plačevati davek. Če bi kralj ostal v tej lojalnosti do najvišjega vladarja, bi ohranil narod nepoškodovan, bili bi pač podrejeni. Toda kraljevi svetovalci so želeli svobodo, osvoboditev od babilonskega gospodstva in koalicijo z rivalom Babiloncev, z Egiptom, in so kralja dejansko pripravili do te nespametne odločitve, do zaveze z Egiptom, kar je babilonskega kralja razsrdilo do te stopnje, da je prišel oblegati Jeruzalem, dokler ga dejansko ni porušil 587. leta pred Kristusom. Pri tem se je zgodila že ena deportacija Judov, ampak je Jeruzalem bil še ohranjen in tempelj je stal in ljudstva je bilo še veliko število v deželi. Tokrat, to je bilo 598, 587 pa je bilo razrušenje, resnično obubožanje dežele in propad kraljestva, ki se ni nikoli več vzpostavilo. To je Jeremija doživel na koncu svojega preroškega oznanila. Pred 40 leti pa je doživel ta klic, o katerem nam govori to besedilo. 40 let se je trudil, da bi prepričal že prejšnje kralje, da bi se ravnali po modri razsodbi, po modri politiki, ki jo vodi vera v Boga, ki je glavni, najvišji vladar Judovega kraljestva, pa ni uspel. Ljudstvo mu ni verjelo, ni uspel in je ob koncu svojega oznanila bil tako rekoč kot na začetku pri nevernem ljudstvu. To je, kar se tiče zgodovinskega položaja. Besedilo samo pa nam pove, da mu je Bog rekel, da je on določen za njegovega preroka že pred rojstvom, preden se je rodil, ga je Gospod že izbral za preroka. Gospod, pač pisec, to preroško besedo ponavadi niso zapisali preroki sami, ampak njihovi učenci. Torej, pisec, ki je zapisal to Jeremijevo oznanjevanje, govorili so pa torej ustno,
Pisec je zapisal besedo, kakršno je uporabil tudi pisec prve Mojzesove knjige, ko je opisal stvarjenje človeka z istim izrazom. Kot lončar ustvari glinasto posodo, tako je Bog na začetku ustvaril človeka iz zemlje, iz gline in mu vdahnil dušo. Tako je tudi tukaj preroka Jeremija ustvaril Bog kot lončar in ga že določil za preroka. Pravi, sem te poznal, torej preden sem te upodobil v materinem telesu, sem te poznal. To je zelo močan glagol. Poznati v svetopisemski govorici pomeni življenjsko poznati, sploh ne neko abstraktno, od življenja ločeno spoznanje, temveč življenjsko. Tako da se glagol poznati oziroma spoznati uporablja za odnos med možem in ženo. In potem pravi še, preden si prišel iz materinega naročja, sem te posvetil. To pa pomeni oddelil za svojo službo, da boš stal pred menoj v moji službi. Jeremija je torej slišal takšno besedo v svoji notranjosti in povzročila mu je strah. In zato se je oprijel prve rešilne bilke, ki jo je videl, in ta je bila, da je mlad. V antiki mladost ni bila kakšna prednost, tako kot je danes. Vsi bi želeli biti mladi, zdravi in lepi. Takrat v antiki pa je nekaj veljala starost, modrost sivih las, življenjska izkušnja. In Jeremija se je na to skliceval, mlad sem, deček sem, ne bodo me upoštevali, ampak Bog je ovrgel ta njegov ugovor in mu je samo rekel, ne govori, deček sem ali pa mlad sem, oboje bi lahko bilo prevedeno. Samo ponovil je svoj ukaz in ga še podkrepil. Komorkoli te pošljem, boš šel. Karkoli ti ukažem, boš govoril. To mu je ukazal. To je Božja naredba in Jeremija se je moral ukloniti. Hkrati pa ga opogumi, mu da korajžo, mu reče, nikar se jih ne boj. Saj sem s teboj, da te rešujem, govori Gospod. Podobno je Bog spregovoril tudi drugim prerokom. Na podoben način, še bolj intenzivno, se je svojega poklica otepal Mojzes, ker Mojzes tudi spada med preroke po določeni tradiciji, po določenem izročilu. Spada med preroke in je doživel preroški klic in se je na vse pretege branil z več ugovori in na vsak ugovor mu je Bog odvrnil s pametnim razlogom, ki ga je potem nazadnje primoral, da je šel v Egipt nazaj, da je rešil in izpeljal svoje ljudstvo. Tudi njemu je Bog takoj rekel, jaz bom s teboj, ne boj se, jaz bom s teboj in jaz sem odgovoren za besedo. In da je Bog odgovoren za besedo, ki jo bo prerok govoril, zato sledi naslednji dogodek oziroma gesta, ki se zgodi znotraj tega nagovora. Jeremija vidi in občuti, se pravi, nagovorjeni so čuti, notranji sluh je nagovorjen, pa tudi z notranjimi očmi vidi, da se je k njemu iztegnila Gospodova roka in se dotaknila njegovih ust. Usta so orodje preroka. Gospod se dotakne njegovih ust in mu reče, glej,
tvoje besede polagam v tvoja usta. Torej, ti ne boš govoril po lastnem nagibu, ne boš govoril iz lastnih želja in razmišljanj, temveč moje besede ti bodo dane. In potem mu pove njegovo poslanstvo. Glej, postavljam te ta dan nad narode in kraljestva. Ne bo prerok samo za Izrael. Njegova beseda je za vse narode. In mi smo zdaj dediči, poslušalci te besede po mnogih generacijah. Tudi nam je bila dana. In poslanstvo preroka je tukaj izraženo v 6 glagolih. Zakaj sem te poslal? Daruješ in podiraš, da uničuješ in rušiš, da zidaš in sadiš. Lahko opazimo, da bo prerokovo poslanstvo težko. Kajti med 6 glagoli so 4 glagoli, ki označujejo rušenje, podiranje, ruvanje, uničevanje tega, kar zdaj v tej skupnosti obstaja. Najprej bo moral zgrešene poglede na Boga, zgrešene poglede na družbo, zgrešene poglede na svoje lastno osebno življenje, to bo moral najprej v ljudeh uničiti. In šele potem, ko bo to uničil, odpravil, takrat bo lahko vzpostavljal novo življenje, nove strukture, kar mu Bog izreče v podobi graditelja, torej boš zidal in poljedelca sadil. To dvoje, ti 2 funkciji bo imel. Graditelj in poljedelec. To je Jeremijevo izkustvo poklica v preroško službo. Ti, torej preroki, so s tem, ko so vstopili v to svojo službo, so stopili v zelo globok odnos z Bogom. Bog je tako rekoč res vstopil v njihovo notranjost. Zgodil se je vdor Božje besede vanje. Zaradi tega vdora Božje besede vanje se je prenehalo njihovo dotedanje življenje. Prerok je lahko bil prej v nekem poklicu, ker imamo poklice, recimo nekdo je bil pisar na kraljevem dvoru, nekdo je bil govedorejec, živinorejec, gojitelj smokov, kar dosti donosen poklic, pa ga je Božja beseda prestregla, je moral pustiti in se zanašati samo na Božjo besedo, na to, kar mu on oznanja in na to, kako ga bo Bog zdaj zavaroval, ga preživljal z darovi ljudi, ki bodo zvesti. Ja, moral se je popolnoma zanesti na Božjo, na Božje vire, na izvor življenja v Bogu, ne več na svojo nekdanjo socialno situacijo, ne na svoje vire. Torej, postavil ga je v popolnoma novo situacijo. Ob tem nagovoru Božje besede je prerok tudi imel vizijo. Že pri temle videnju preroka Jeremija smo torej opozorili, da je videl roko, ki se je dotaknila njegovih ust. Kajti Bog si je lastil ne samo prerokova usta, niso bila samo usta,
prerokov glavni organ, s katerim je opravljal svojo službo, tudi njegove oči. On je bil tudi videc. Prerok je moral videti vnaprej, kaj se bo zgodilo na podlagi sedanjih odločitev svojega, torej izraelskega ljudstva. On je moral napovedati, če danes tako živite, bo jutri in pojutrišnjem, Izraelci so se tako izražali, včeraj in predvčerajšnjim je bilo tako, je pomenilo preteklost in za prihodnost tudi jutri in pojutrišnjem. Bo tako in tako, če boste živeli na takšen način. Torej moral je videti katastrofe, ki bodo prišle nad ljudstvo, pa tudi obnovo, ki jo je Bog vedno obljubil, če je ljudstvo spremenilo svojo pot. Torej, preroki so doživeli tudi videnja. In od vseh opisov preroške službe je najveličastnejši opis videnja, pa tudi seveda slišanja in prav tako dotika videnje preroka Izaija v 6. poglavju. In to bomo zdaj slišali, prosim, Izaija. To se pravi drugi odlomek, Izaija 6. poglavje. To bo V letu, ko je umrl kralj Uzija, sem videl Gospoda, ki je sedel visoko na vzvišenem prestolu in njegova vrečka je napolnjevala svetišče. Nad njim so stali serafi in vsak je imel po 6 peruti. Z 2 si je zakrival obraz, z 2 si je zakrival noge in z 2 je letel. Drugemu so govorili in vzklikali: Svet, svet, svet je Gospod nad vojskami, vsa zemlja je polna njegovega veličastva. Podboji vrat so se stresali od glasu vzklikajočih in svetišče je bilo polno dima. Torej sem rekel: Gorje mi, izgubljen sem, ker sem mož z nečistimi ustnicami. Prebivam sredi ljudstva z nečistimi ustnicami. In so moje oči videli kralja, Gospoda nad vojskami. Tedaj je priletel k meni eden izmed serafov in v svoji roki držal žerjavico, ki je s kleščami bil vzel z oltarja. Dotaknil se je mojih ustnic in rekel: Glej, tole se je dotaknilo tvojih ustnic, tvoja krivda je izbrisana in tvoj greh je odpuščen. Nato sem slišal glas Gospoda: Koga naj pošljem? Kdo bo šel za nas? Rekel sem: Tukaj sem, pošlji mene. Rekel je: Pojdi. In rekel: Torej, to je bil opis, ki velja za res najveličastnejši opis klica v preroško službo. Dogaja se v templju, ki je že sam po sebi najveličastnejša zgradba v Izraelu, če pač odštejemo tudi kraljevsko palačo. In Izaija je torej se nahajal pri bogoslužju v templju. Kot vernik svojega ljudstva je bil tam. In takrat ga prestreže Božje razodetje. Pravi, tudi on je navedel čas tega videnja. To je bil čas, ko je umrl kralj Uzija. Ta je bil močan kralj,
uspešen in ljudstvo je živelo v precejšnjem blagostanju. Ko je umrl, so se ljudje spraševali, kaj bo pa zdaj? Kako se nam bo pa zdaj godilo? In so bili pač negotovi na Boga, se niso spomnili, da je namreč Bog pravi kralj Izraela in da so ti človeški kralji so samo njegovi namestniki. Niso se spomnili na Boga in Izaija ima videnje. Vidi Gospoda na visokem in vzvišenem prestolu. S tem izrazom že pove, pravi kralj, resnično velik kralj Izraela je Gospod. Pravi, da je njegova vlečka napolnjevala svetišče. Videl sem Gospoda. Potem pa ne opiše njegovega obličja, ampak samo vlečko. Se pravi, Gospodovega obličja, njegove transcendentne veličine mu ni bilo dano videti. To, kar je videl, je samo sled njegovega veličastva. In to je ta vlečka njegovega oblačila. Ta vlečka pravzaprav predstavlja Božjo slavo v svetu. In ta Božja slava napolnjuje vse svetišče. Okrog njega so stali serafi. To pomeni, to je eden od pokazateljev, da se je videnje zgodilo v templju, ker v templju so bili nad skrinjo zaveze, sta bila dva keruba, ki sta svojimi perutmi pokrivala skrinjo zaveze, ki je bila prebivališče Boga, predstavljala je prisotnost Boga v najsvetejšem, pa tudi sicer znotraj ostalih prostorov templja so bili upodobljeni kerubi. Zato nam je ta izraz govori, da se je videnje zgodilo Izaiju v templju, čeprav izraza sta pa različna. Kerubi so torej bitja tudi taka, kot so bile figure pred palačami vzhodnih vladarjev, ki so preprečevale ljudem, da bi nepoklicano si drznili iti v palače pa v svetišča. To so bili kerubi, taka bitja z različnimi, torej glava, krila, noge so bili od različnih živali in sploh biti. Tako bitje je torej, taka bitja so bila tam v templju, a ne nad skrinjo zaveze. Izaija pa omenja serafi. To pa pride od tistih gorečih kač, ki so Izraelce v puščavi pikale in jim povzročale bolečine, zato se reče goreče kače, serafi. To je pa on videl v svojem videnju in ti serafi so se pokrivali, niso si upali gledati Boga, ker po starodavnem izraelskem pojmovanju Božje veličine je bilo nemogoče videti Boga in ostati živ. Zato so se serafi zakrivali in vzklikali: svet, svet, svet je Gospod Bog nad vojskami. Ta vzklik serafov imamo mi še danes v naši liturgiji. To je prišlo od Izaijevega videnja v mašo. Torej vzklikali so, slišal je to vzklikanje in to vzklikanje je bilo tako močno, da so se od tega tresli podboji pri vratih. In pa to pravi, da je bilo svetišče polno dima, to pa je od daritev, ker so se v templju dogajale, vršile daritve, različne, to se pravi 6 vrst daritev so Izraelci poznali, vsaka je imela svoje lastno ime, sploh niti ni kakšne besede, tako kot je naša, ko rečemo daritev, pa vanjo
seštejemo vse vrste daritev. Oni so imeli 6 različnih daritev in od tega žganja teh daritev je seveda bilo svetišče polno dima in to je Izaija tudi okusil, občutil. In torej je bilo jasno, da je videl Boga, čeprav je res videl samo vrečko. In že to je povzročilo velik strah v njem. Zato je najprej vzkliknil, njegova prva reakcija je bila: gorje mi. Videl sem Boga, umrl bom. In na ta njegov strah odgovori Bog s tem, da pošlje enega od teh serafov, ki jih je videl, da je s kleščami vzel oglje z žerjavice, ki je služila za te daritve, s kleščami vzel oglje, prinesel k Izaiju in se dotaknil njegovih ustnic. To pomeni, da gre za boleč dotik. Vse to je bilo vse v duhu, a ne? Gre za boleč dotik, a ne? Z vročim ogljem se dotakniti ustnic, nekaj bolečega, ampak seraf to gesto pospremi z razlago. Glej, to se je dotaknilo tvojih ustnic. Tvoj greh je opran, tvoja krivda je izbrisana. Ker Izaija se je prestrašil zato, ker se je zavedel, da je on član grešnega ljudstva in da je tudi sam človek grešnik. In zdaj je Bog očistil njegova usta, zopet torej usta, s katerimi bo govoril, in je pripravljen za službo Bogu. Zato sledi Gospodovo vprašanje, ki ga sliši iz nebes. On sploh ne vidi Gospoda, ampak sliši Gospoda, ki se pogovarja v nebeškem dvoru. Zato, ker vpraša, koga naj pošljem, kdo nam pojde. Se pravi, da se je Gospod posvetoval z nebeškimi bitji, to so ti serafi, kerubi, ti poslanci, ki prihajajo na zemljo z božjimi naročili. Slišal je, da jih Gospod vpraša, kdo bo šel za oznanjevalca. In ker je Izaija videl Božje veličastvo, ker je doživel očiščenje svojih ust, je bil tako rekoč pripravljen, oziroma to vprašanje ga je zadelo, kot da je namenjeno njemu. Kot da Gospod zaradi njega sprašuje nebeški dvor, kdo nam pojde. In se je on oglasil, tukaj sem, pošlji mene. In to je zopet tisti čudoviti odgovor, ki ga kandidati za duhovniško službo izrečejo, ko jih škof pokliče, rečejo, tukaj sem, pripravljen za službo. Seveda, zdaj tisto, kar je Gospod že skoraj nameraval brati, tisto, kar potem sledi, je pa zelo hudo naročilo, ki takoj Izaija postavi na tako trda tla, kjer mu pokaže, ti boš imel tako nehvaležno delo, ti boš naletel na tak odpor pri ljudstvu. Tako strašen odpor, da se bo zdelo, kot da sem jih jaz zakrknil. No, ampak to je potem že drugo vprašanje, ki ga ne bomo zdaj obravnavali. Torej, to je ta klic. In ta klic je povedal preroka Izaija res v globoko intimnost z Bogom, tako kot pač vsakega preroka, v globoko intimnost z Bogom. Že s tem uvodnim klicem so vstopili v res intimen odnos, potem pa, ko so prihajale Gospodove besede, pa so prišli še globlje, ampak niso prihajale samo Gospodove besede. Gospod jim je dal tudi razodetje svojih čustev. Niso
niso slišali samo njegovo besedo. Dano jim je bilo tudi doživeti Gospodova čustva, njegovo ljubezen do ljudstva, njegovo bolečino, ker je ljudstvo zaslepljeno in trdosrčno in si nakopava kazen, ki si jo samo priklicuje, ker vse teh kazni, teh kraljev ni bilo treba Bogu pošiljati, sami so si svojo nespametno politiko priklicali razsrjene vladarje. Torej, čutili so Božja čustva, njegovo res usmiljenje, sočutje z ljudstvom, prizadevanje, da bi ga spreobrnili, bolečino, jezo nad njimi, jezo in pripravljenost, da jih kaznuje. Pa zopet je nad njihovo jezo, nad Božjo jezo in odločitvijo, da svoje ljudstvo kaznuje, da ga uniči, pa je zopet prevladalo Božje sočutje nad njimi, njegovo usmiljenje in ljubezen. Oni so doživljali v Bogu to borbo, kakršno imajo starši do otrok. Doživeli so, da se v Bogu dogaja tako rekoč prevračanje čustev, in to je med drugimi doživel tudi prerok Ozej, ki ima prav posebno zgodbo, res neverjetno zgodbo zakonske nezvestobe strani svoje žene, ki ga je naučila, kako Bog ljubi in odpušča. Ta podoba, ki jo bomo pa zdaj poslušali, je pa podoba starševskega odnosa, podoba očeta do sina, in v tem opisu očetovskih čustev do Izraela otroka bomo zasledili Gospodovo notranjo borbo med takimi in drugačnimi čustvi. Pa vas prosim za tretji odlomek, to je pa Ozej 11. poglavje, mislim, da je celo 11. poglavje je to. Ko je bil Izrael mlad, sem ga ljubil. Iz Egipta sem poklical svojega sina. Poklicali so jih, tako so odšli izpred obličja tistih, ki delujejo Baalom in zažigajo kadilo Maliku. Jaz sam sem Efraima učil hoditi. Jemal sem jih na svoje lakte, pa niso spoznali, da skrbim zanje. Pritegoval sem jih s človeškimi vezmi, z vrvicami ljubezni. Bil sem jim kakor tisti, ki si vzdiguje otroka klicu. Počasi sem mu dajal jesti. Ne bo se vrnil v egiptovsko deželo, a njegov kralj bo Asirec, ker se nočejo spreobrniti. Meč bo divjal po njihovih mestih, pokončal bo njihovo domišljavost in požrl njihove načrte. Moje ljudstvo je nagnjeno k odvračanju od mene. Kličejo ga k višku, pa se nihče ne vzdigne. Kako bi se mogel dati drugemu Efraim? Kako bi se mogel izročiti drugemu Izrael? Kako bi se mogel dati kakor Admo, te izročiti kakor Cebojim? Moje srce se obrača v meni, moje usmiljenje prekipeva. Ne bom storil potogoti svoje jeze, ne bom zavrnil Efraima v pogubo, kajti Bog sem in ne človek, sveti sem v tvoji sredi in ne prihajam v mesto. Hodili bodo za Gospodem, rjovel bo kakor lev,
Da, zarjovel bo in prihiteli bodo sinovi od zahoda. Prihiteli bodo iz Egipta kakor ptica, iz asirske dežele kakor golob. In na mestih bom njihove hiše, govori Gospod. Hvala. Torej, v tem odlomku smo videli, da je Bog po preroku Ozeju omenjal, da bo s tem svojim ljudstvom, ki ni uvidelo, da je za njih skrbel kot oče za majhnega dečka, niso uvideli, ampak so bežali od njega proč k drugim bogovom. Torej se je odločil, da bo z njimi naredil tako kot tukaj sta dve neznani imeni, z Admo in Cebojimom. No, zato je potrebno pač nekaj informacije, da sta ti dve mesti bili uničeni podobno kot Sodoma in Gomora, da sta bili pravzaprav paralelna izraza za uničenje Sodome in Gomore. In Bog je bil zdaj, tako rekoč, zaradi svojega razočaranja nad ljudstvom že pripravljen, da jih bo ravno tako uničil, kot je uničil Sodomo in Gomoro. Potem pa v njem prevlada usmiljenje. Se pa zgodi ravno nasprotno, namesto da bi ta dežela doživela prevračanje hiš in dreves kot v takem izbruhu vulkana, kot se je zgodil pri Sodomi in Gomori, namesto tega se zgodi preobrat v Božjem srcu. Jeza, ki je za nekaj časa ubogo prevladovala, je bila preobrnjena, zmagalo je njegovo usmiljenje in reče: ne bom jih uničil. Bodo sicer šli v sužnost, v Asirijo, bodo to doživeli, ampak tam se bodo spreobrnili in bodo potem zaživeli na novo. To, na primer, Ozej doživlja v svojem odnosu z Bogom. In potem še to, ker so morali preroki oznanjati, da bo kazen prišla, v tem primeru je bila kazen, torej kazen je bila napovedana, ampak bilo je Božje čustvo ljubezni in usmiljenja, v katerem bo sicer jih poslal v izgnanstvo, ampak jih bo zopet vzpostavil. V nekaterih prerokih pa se konča s kaznijo, ki jih bo zadela. In ker so preroki morali to oznanjati, so prihajali v take spore s svojimi rojaki, da so prišli v pravo krizo poklica. In primer takega preroka, ki je doživljal globoke krize, je bil prerok Jeremija. On je bil po svojem značaju čisto drugačen, kot je moral biti kot prerok. Po značaju je bil miroljuben, želel je živeti mirno, vaško življenje v krogu svoje družine, pa ga je Bog tako iznenadil, poklical in je moral stopiti pred ljudi in jim povedati: to, kar vi delate, je zlagano, to je laž. In jasno, da si je nakopal veliko sovraštvo. Takrat, ko je kralja v Jeruzalemu nagovarjal, naj se podredi babilonskemu vladarju, so svetovalci kraljevi govorili, da je podkupljen od Babiloncev, da propagira za njih, in so ga vrgli v vodnjak, samo da je bil prazen. Dali so ga v klado, kot na sramotilni oder in podobno. Skratka, doživljal je velike sovražne napade in zato je on zašel v veliko krizo, tako da se je želel rešiti svojega poklica in poznamo njegove
izpovedi, Jeremijeve izpovedi njegove duševne in duhovne stiske, v katerih toži, celo preklinja dan svojega rojstva in želi pobegniti, ampak Bog ga zmeraj zadrži, tako da ne more pobegniti. In bomo poslušali še to besedilo, to je pa zdaj številka 4, 2, ja. Četrto besedilo, to je pa Jeremija 15. poglavje, 15 do 21. Ti veš, Gospod, spomnil se me in zavzemi se zame. Maščuj se zame nad mojimi preganjalci. V svoji potrpežljivosti mi ne vzemi življenja. Vedi, da zaradi tebe trpim zasramovanje. Če so prišle Božje besede, sem jih požiral. Tvoja beseda mi je bila v radost in veselje srca, kajti tvoje ime je priklicano name. Gospod Bog nad vojskami. Nisem sedel v krogu veseljakov, da bi se zabaval. Spričo tvoje roke sem sedel na samoten, ker si me napolnil s togoto. Zakaj moja bolečina brezkončna in moja rana neozdravljiva, da se ne more zaceliti. Postal si mi varljiv hudournik, voda, na katero se ni mogoče zanesti. Tako govori Gospod. Če se spreobrneš, storim, da se vrneš in bo zopet stal pred menoj. Če boš izrekal tehtne besede, nič plehkega, boš kakor moja usta. Oni se morajo obrniti k tebi, ti pa se ne smeš obrniti k njim. Tedaj naredim iz tebe z bronom utrjen zid proti temu ljudstvu. Bojevali se bodo tebi, pa te ne bodo premagali. Ker sem jaz s teboj, da te rešim in govori Gospod. Povodim te iz rok hudobnih, kupim iz pesti nasilnikov. Videli, da je Bog po odgovoru na Jeremijevo zaradi njegovega trpljenja ponovil besede, s katerimi ga je v njegovi mladosti poklical. Govori o utrjenem zidu, bronastem utrjenem zidu, o tem, da je on z njim, da mu pomaga, da ga ne bodo nasprotniki mogli premagati. Pač ni mogel zapustiti svojega poslanstva, svoje preroške naloge, službe in končni sad takega bojevanja med biti prerok ali pobegniti, kar ni bilo mogoče, je bil ta, da je v prerokovem življenju je izginila razlika med njegovim osebnim, zasebnim in poklicnim življenjem. Bil je preprosto prerok. Njegova oseba je bila biti Gospodov poslanec. Nič drugega, nič zasebnega, biti Gospodov poslanec, tudi če je bilo to izjemno težko, polno odrekanja, ampak začutil je na enem drugem mestu, eni drugi izpovedi reče, če rečem, ne bom več nanj mislil, ne več govoril v njegovem imenu, tedaj je v moji notranjosti kot zaprt ogenj v mojih kostih. Skušam ga prenesti, pa ne morem. Torej, ne poslušati Božjega klica, njegovega, torej naročila je zanj večja bolečina
kot pa vse nasprotovanje, ki ga mora doživljati kot Gospodov glasnik. Imeli bi še nekaj odlomkov, ki bi jih lahko prebrali, pa je naš čas že prišel do take ure, kjer vam moramo dati nekaj tudi možnosti za vašo besedo, za vaše vprašanja, za kakšne vaše posege. Tako da tega, kar sem sicer si zamislila, ne bomo mogli več brati. Samo da povem, kaj sem želela. Želela sem, da preberemo še kakšen tak odlomek, kjer prerok oznanja kar kritične dogodke, in sicer prav Jeremija po tistem klicu, ki ga je doživel kot mladenič, je takoj na ta klic se takoj navezuje, kaj Bog napove. Prihod Babiloncev tam s severovzhoda in uničenje dežele. To je moral Jeremija takoj, ko je bil poklican, začeti oznanjati, in jasno, da je potem prišel do take krize. Izaija, recimo, tudi po temle klicu, kot sem že omenila, je bila zelo trda napoved izraelske prihodnosti, njihovega zakrknjenja. Pred tem poglavjem o klicu je pa pesem o Gospodovem vinogradu, ki smo jo poslušali to nedeljo pri maši. Tisto je bila Izaijeva zgodba oziroma takale prilika o tem, kako je Bog kot vinogradnik naredil vse za ta vinograd, res najboljšo zemljo na krasnem kraju, najboljše res grozdje, vse je poskrbel, kar je potrebno, da vinograd obrodi, pa ni rodil grozdja, ampak viničje. In pol napove, da bo zdaj ograjo odtrgal, da ga bodo popasle poljske živali, izruval ga bo, podrl stiskalnico in stolp in ga uničil. In to je bila Izaijeva napoved, in ta se ni končala tako kot Ozejeva s tako potem rešilno napovedjo. Se je kar s tem, da bo razrušen. No, to je na primer ta odlomek, ki smo ga slišali, in teh napovedi in groženj je veliko, ampak napovedi in grožnje niso zato, da bi ljudi strašile, ampak zato, da bi se spreobrnili. Ker če so se pa ljudje spreobrnili, se pa ta kazen ni izpolnila, ker Bog je čakal samo na spreobrnenje. Zato je po prerokih grozil, da bi se spreobrnili, in spreobrnenje je bilo dovolj za to, da je Bog odpustil in spremenil. In v tem času pa pri mašah med tednom beremo, oziroma zdaj smo že končali Jonovo knjigo. In v Jonovi knjigi je to, da Jona ni bil zadovoljen, da bi Bog odpustil Ninivam, se pravi onemu kraljestvu, ki je pa napadlo severni del, torej severno izraelsko kraljestvo. So bili torej Asirci, Ninive glavno mesto, njihov glavni sovražnik. In ta knjiga govori, da je Bog poslal Jona ravno njim, da bi tudi njim oznanjal propad, če se ne spreobrnejo. In oni so se spreobrnili. Jonu pa to ni bilo všeč in Bogu očita: ja, saj sem vedel, da si usmiljen. Torej te lastnosti, ki so nam tako všeč, je Jona tukaj Bogu očital, ker so bile namenjene tudi njihovim sovražnikom. Torej takšna so torej ta besedila, in pol mu Bog reče: ja, tako, ti se jeziš zaradi tistega grma, ki sem ga dal zrasti, da ti je delal senco, pol je pa
pol je pa se posušil, se jeziš zaradi njega, jaz pa se ne bi smel zaradi 120,000 ljudi in toliko živali, a ne, njim se zaradi njih pa naj me ne bi vprašal. Tako da je pokazal, kakšno sočutje. In pol so še druge, recimo, knjige, naprimer knjiga preroka Miheja se tudi konča s čudovitim besedilom, kjer ti, ki so doživljali tako in drugačno usodo, potem rečejo, ja, kdo je Bog kakor ti, ki odpuščaš krivdo, ki brišeš grehe svojemu ljudstvu, ne jezi se na vike, kaj ti všeč mu je usmiljenje. V morje bo vrgel našo krivdo, pod noge bo poteptal naše grehe. Torej, takšna besedila so in iz tega lahko rečemo, da so nam starozavezni preroki zapustili res neizmerno bogat teološki prispevek, kjer spoznamo Boga v lastnostih, kakršne je oznanjal Jezus. In Jezus je vstopil v to črto izraelskih prerokov, uporabljal je njihove besede, njihovo krepko, ognjevito govorico, njihovo gorečnost in so ga kot preroka mnogi tudi spoznali. Identificirali so ga z Jeremijem. Tako je. Tako so odgovorili Jezusu ob priložnosti, ko jih je vprašal, kaj pravijo ljudje, kdo je sin človekov, in so mu rekli, eni pravijo, da si Jeremija. Torej, tako se je Jezus res identificiral s preroki in je tisto najžlahtnejše sporočilo o Bogu je predajal naprej in ljudje so bili torej že so poznali ta besedila in Jezus je lahko vstopil vanje in je prav ta besedila predstavil in ta je izpostavil kot svoje sporočilo. In to je seveda silno velik prispevek prerokov. Je velik na vseh področjih, ampak kjerkoli so posegali, ne, v politično življenje, v socialno življenje, v razmerje med bogatimi in ubogimi, vse to so delali iz poslušnosti Božji postavi, njegovem Božjemu načrtu, njegovi svetosti, ki ne prenese greha, krivice, zatiranja človeka po človeku. Skratka, to so bili veliki oznanjevalci Božje ljubezni že v stari zavezi in so pripravili pot Jezusu kot novemu velikemu preroku in več kot to. Toliko z moje strani, tako da vam ostane še nekaj časa za vaše posege, za vaša izkustva, ki jih imate z branjem prerokov, za mogoče vaše nerazumevanje besedil, ki so preveč povezana bolj močno z razmerami, konkretnimi, takratnimi nam neznanimi. Torej, kar na dan z vašimi besedami, vprašanji, vašimi izkustvi.